Geofolk Battle Pass sezona 10 je v zuni. Prvo, kar bi vam rad povedal, je, da grete pod item shop in tukaj kliknete support creator, preden kupite Battle Pass in uporabite lahko mojo kodo, lahko Aljaškovo, lahko pač nima veze, če gavo kodo, samo prosim uporabite kodo od nekega creatorja, zato ker v bistvu vas nič ne stane, medtem ko temu creatorju lahko zelo pomagate, tako da prosim, če lahko uporabite kodo. Če boste uporabili mojo kodo, sem vam zelo hvaležen, hvala vam res. Zdaj pa kar gremo k Battle Passu, pa vam bom pokazal vse skine. Ok, folks, zdaj pa kar gremo k update-u, se pravi, kaj je novega v igri, oziroma če se ni več. Prav stvari, ki so voltane, so Bowler, Quad Crash, Glider je redeploy, so tudi voltal, voltal so semi-auto sniper rifle, tako da končno so to voltal in Bowler, ja, to sem zelo vesel. Potem Tactical Assault rifle so tudi voltal, to ne vem kako, kaj sem mislil, ker se mi zdi, da je bil dober gun. Potem Flintlock so voltal, ker je bil moj najljubši gun, se mi zdi, da je bil tudi najbolj balanced, ampak bom videl, če bojo te change-i dobri za game. Pol tukaj Shadow-e so voltal so tudi Airstrike in pa Turret-e, sicer tukaj mi jih ne pokažem, ampak glavnem Turret-ov tudi ni več v igri. Tako da to je vse, kar so v bistvu voltal v tem update-u, kar je zelo velik stvari. Zdaj vam bom pa v game-u pokazal, kaj so novega noter dodal. In kaj so novega dodal? Dodali so nov vehicle, se pravi, to je v bistvu robot, ki ga lahko dva upravljata. Zdaj, če ga sam upravljam, z levim kontrolom spremenim, ali ga pač upravljam, da hodam z njim, ali pač, da streljam. Ko strelaš, imaš rakete,
prav, dalj časa, ki držiš, več raket bo poslal, zdaj tam je recimo player, lahko se ustrelim rakete na njega in dela ena raketa naredi 50 damage, kar se mi zdi, da je zelo močno. Pol desen klik je v bistvu shotgun, potem če hodeš, imaš v bistvu, če držiš space, se boš več odrinil. Potem shift je v bistvu boost, lahko narediš oboje skupaj, da se odrineš in boostaš. Potem lev klik je, da v bistvu takole sesuvaš, to lahko, na primer buildinge sesuvaš, se pravi, če jaz tukaj nekaj zdaj zgradim, lahko s tem pač vse sesuješ, se pravi, pridem sem. In v bistvu, če dam lev klik, da sesuje vse buildinge. Desen klik je v bistvu sam hupa. Ok, folk, potem, če je nek player v robotu, ga še zmer lahko zadanete. Prav tukaj jo lahko še vedno zadanem. Zdaj v dozadi predvidevam, da je ne morem zadeti. Ja, tako da v bistvu lahko samo z ene strani zadaneš. Ok, da zdaj še vidimo, če jo lahko zadanem, kadar v bistvu ona strela. Did I hit you? Ok, očitno, kadar ona strela, ima tale shield čez in kad sesujem tale shield, šele takrat jo lahko zadanem. Tako da v bistvu tale drug player je pač bolj zaščiten. Tako da zaenkrat se mi zdi to zelo OP, bomo pa videli, kako bo. Ok, in kadar si tukaj gor, kakor strelaš, v bistvu tele šilde sesuje, kad te enemy strela, se prav tebe ne zadane. In tukaj lahko Q pritisnem in uporabim 200 materijala, zato da imam spet tale šild na sebi. In čez ta šild pač isto ne moreš strelati. Ampak ta šild se pa v bistvu tudi sam recharge počas čez. To je v bistvu nekošta materijalov, tako da to je vse glede tega vehikla. Oziroma še eno najbolj pomembno stvar vam moram povedati v tem vehiklu. Lahko tudi emotate. To je najboljša stvar. Meni se zdi tole nekaj najboljšega, kar so dodali. Lahko tudi naredite dab. Tako da ja, mislim, da je ta vehikel definitivno OP, ker lahko tudi pleše. No, zdaj pa kar gremo pogledat, kakšne change so naredili na mapi. Zdaj prvo, kar vidite, kaj prijete v novo mapo, je v bistvu tale meteor. Ker je v bistvu kakor zamrznen v času. In tudi zdi se mi, da bo vsak teden, a pa mogoče celo vsak dan, da se bo mapa spremenjala, da bo počas gledala tako, kakor je bilo včasih. Vsaj tako se mi zdi. Bomo pa videli s časoma to. Evo, folk, kakor vidite, je Dusty Divot nazaj. To je iz starih sezon. To sem zelo zadovoljen, ker v bistvu prinesem nazaj nostalgijo te igrce. Tako da vidimo, če je tukaj kaj drugače. Če so kaj spremenili, ali so dejansko čist isti. Zdaj tukaj vidim, da so vse neki svet. To je mogoče zaradi efekta, ker je v bistvu šlo nazaj v čas. Ampak v bistvu Dusty Divoti izgledajo čist isti, kakor so izgledali včasih. Tako da ta change mi je kar zelo všeč, je pa res, da tukaj bo veliko manj luta zdaj, kakor je bilo včasih v Dusty Divotu. Pol, kar so tudi novega dodali, so spet tovarne. Tovarne sem tudi zelo pogrešil. In tukaj je tudi chest gor, to se spomnim, ker smo vsi zmer ugotavljali, kako pride do tega chesta. To se mi zdi, da je res dober update, upam, da se bo na mapi čim več spremenil, upam, da bo tukaj Grizzly Grove nazaj. Star Tilted bi zelo rad videl, da ne bo več Neo Tilted, ampak to bomo videli. Spravo, to so stare tovarne. Tukaj to je bilo čist na začetku, kaj Fortnite ven prišel, so bile te tovarne tukaj. Pač ta drop se mi zdi, da bo zelo dober solo drop, sploh v areni, če boš hotel igrati. Ampak lahko tudi pričakujete, da bo veliko ljudi tukaj. Da vidimo, če lahko mogoče pridemo gor na meteor. Tukaj smo dobili nek efekt. Okej, očitno, če si pri meteorju, v bistvu imaš low gravity. Okej, to je zanimivo. Aha, dejansko ste lahko na meteorju in so noter tudi česti. Okej. Aha, tole je raketa od Visitorja. Tako je Visitor v bistvu pršil v Dusty Depot včasih, kaj je meteor krešno in je pol on bil noter. Okej, to so zelo lepi detalji. Očitno se zgodba razvija. Zdaj bomo zvedali več o zgodbi in bo v bistvu več smisla imela ta zgodba v Fortnite, ker sem zelo vesel glede tega. Ker pač meni osebno so zgodbe zelo všeč. Ok, da vidimo, kaj je tukaj.
Prav, če se jaz zdaj odločam tukaj dol vršt, me zanima, ali vzamem full damage. Okej. Okay. Full damage očitno ne vzamete, tako da to je še en landing spot, kamor lahko pristanete. Tako da tole bo mogoče, jaz imam občutek, da bo tole v late gameu, sploh v skrimih, če se tukaj krok konča, bo kar zelo težko krok tega igrat. Ampak me prav zanima, kako bo, tako da to se že veselim, da vidim v gameu. Zdaj gremo pa sam še pogledat loot lake, ker ostalo se mi zdi, da je vse isto. Smo še loot lake, grem pogledat, če se je slučajno kaj spremenil, ker smo v traileru videli, da je una krogla počla. Evo folk, to je zdaj v bistvu nov loot lake, oziroma spremenjen loot lake. Tukaj na sredini, kakor vidimo, je v bistvu kugla še zmer tukaj, ampak zdaj kakor da je eksplodirala. In okej, okay, tukaj imamo tudi low gravity. In tukaj zgleda, se pravi, meni se zdi, da je del zgodaj tudi kakor da gre malo nazaj v čas in ustav čas. Ker dejansko je zdaj čas ustavljen tukaj. Tako da to me res zanima, kako se bo mapa spreminjala vsak teden, ker mislim, da se bojo stvari kar veliko spreminjale vsak teden. Mislim, da bo res zelo velika razlika. Ok, se pravi, to je loot lake. Da vidimo, če, se je tukaj, če je tukaj tudi low zone. Aha! Low zone v bistvu vidite, ki je, se pravi low gravity zone. Tukaj se takoj neha. Se pravi, imate nek krog okoli tega zgrajen, da vidite, ki je ta low gravity zone. Tako da tukaj boste mogoče v igri, sploh v competitivu, mogli paziti, ker če ste tukaj, vas eni lahko zelo hitro ustrelijo, ker pač v low zone ste zelo počasni. Ok, folk, Abi je še nekaj ugotovila tukajle na loot lake-u, da bo je, če skočiš v tole noter, da te rifta. In grem jaz zdaj tole sam preveriti, da vidim, če te res rifta. Ok, folk, se pravi, v loot lake-u imaš neskončen rift, tako da to bo v bistvu en zelo dober rotation, tako da boš nekako v competitivu takole nekje pristajal okoli loot lake-a, boš čist vedno imel rotation, ki je rift. Tako da to je še ena nova stvar. Gremo zdaj nazaj v lobby, da samo še pokažem za areno, kaj so v bistvu spremenili. Ok, kaj je še novega je to, da v bistvu so resetirali areno, tako da ja, spet ste na nič točkah v areni. Zdaj, točkovanj se bo malo drugač, pa rabo boš veliko več točk, da prideš v Champion League. Ampak v bistvu časa bo isto porabil, zato ker več točk dobiš za elimination in tako naprej. Zdaj zaenkrat so dali areno samo solo in trios, ker v bistvu res nisem zadovoljen, ker duosi so mi bili najbolj všeč. Ampak upam, da jih bojo kasneje dodal, predvidevam, da jih bojo. Tako da to je v bistvu vse za ta update. Hvala, ker ste gledali, pa se vidimo na streamu. Uživite. Ajde, čau.